Vprašal se je o klasičnem vprašanju državoznanstva, to je razmejitvijo nalog države in tistega, kar prepustimo na eni strani tržnemu mehanizmu, na drugi strani civilni družbi. In v odgovoru na ta Benthamov problem je odgovor Jožeta Pučnika popolnoma jasen, da je ključno vprašanje državoznanstva, ali imamo pravno državo. Izhajajoč iz negativnih izkušenj komunističnega totalitarizma, se je Pučnik spraševal o binomih med na eni strani avtoritarno ureditvijo, na drugi strani demokracijo. Na eni strani totalitarizmom, katerega posledice je izkusil na svoji koži, in na drugi strani liberalizmom. In odgovor dr. Pučnika je bil, da potrebujemo kombinacijo liberalno-demokratske ureditve, sistema, ki bo temeljil na svobodnem tržnem gospodarstvu in ki bo utemeljen na podstati pravne države. Če pogledamo po 20 letih teh želja dr. Pučnika in njegovih videnj, uzremo zelo mračno sliko stanja slovenske države. Trdim, da država leta 2012 gotovo ni takšna, kot si jo je zamišljal dr. Jože Pučnik, niti takšna, kot si jo je večina Slovencev v času slovenske pomladi obetala. Zakaj ne? Pričakovali smo temeljit preobrat z avtokratskim totalitarizmom, želeli smo si demokracije, želeli smo si tržnega gospodarstva, želeli smo pravno državo. Leta 2012 trdim, da ne živimo v pravni državi, da imamo sistem, ki je zaznamovan z nepravičnostjo. Slovenska družba je daleč od pravične družbe. In eden izmed temeljnih problemov je, da v procesu preoblikovanja družbe preprosto nismo opravili naloge in udejanili ideala vladavine prava. Seveda, na formalni ravni lahko govorimo o pojavnosti pravne države, ne nazadnje imamo izvedeno delitev oblasti na zakonodajno, izvršno in sodno, vendar ostalih zahtev pravne države, kot so abstraktnost zakonov, zahteva po sojenju v razumnem roku, preprosto niso udejanjeni. Posamezni sodni primeri, ki trajajo tudi več kot 20 leti, kažejo pravzaprav na absurdno stanje slovenske pravne države. In pravna država je seveda osnova potem tudi za pravično družbo. In pravična družba je pa seveda conditio sine qua non za preživetje države. Namreč družba lahko preživi brez dobrote, lahko preživi brez socialne države, brez pravičnosti pač ne more. In Slovenija ni pravična družba. Zakaj ne? Preprosto, ker so razmere v pravosodju strašljive. Imamo, kot rečeno, kontinuiran problem z kršitvijo sojenja v razumnem roku. Imamo problem odvisnega sodstva, ki se seveda sklicuje na v ustavi postulirano neodvisnost, pri čemer pozablja, da neodvisnost ne pomeni neodgovornosti. In sam trdim, da imamo seveda neodgovorno sodstvo, neodgovorno tožilstvo, tudi neodgovorne organe za odkrivanje kaznivih dejanj. In vse to povzroča krizo slovenske države. Preprosto imunski sistem države, to pa je pravna država, je v procesu tranzicije v celoti
odpovedal. In leta 2012 se moramo po mojem vprašati, kako oživiti duh slovenske pomladi. Se pravi, kako udejaniti tisto, kar smo se pri prihodu iz totalitarne ureditve obetali. In velika odgovornost nove vlade je ravno v vzpostavitvi pravne države. Trdim, da zgolj z brezkompromisnim udejanjanjem načel vladavine prava lahko dosežemo ideal pravične družbe in s tem povezano je pa seveda tudi nezavidljivo ekonomsko stanje. Namreč dobršen del ekonomskih težav ni pojasnil zunanjimi dejavniki, se pravi globalne gospodarske krize. Ne na zadnje, poglejte, naša najpomembnejša partnerica Nemčija se je recesije otresla že pred dvema letoma, beleži krasne ekonomske rezultate, medtem ko Slovenija caplja. Postali smo stagnantna družba, že dve četrtletji je zaporedoma stopna gospodarske rasti negativna. Tudi ta prvi kvartal letošnjega leta sem prepričan, da bodo podatki negativni, se pravi, slovenska država, slovenska družba je v globoki družbeni krizi. Ta družbena kriza ima več pojavnih oblik, od pravne, ki sem jo izpostavil, ekonomske, politične krize in na koncu dneva tudi moralne krize. Zdaj, da ne bo ta slika tako mrakobna, vendarle so znaki olajšanja čutiti tudi na obzorju. Ne nazadnje razveseljiv rezultat nedeljskega referenduma, ko je večina prebivalstva vendarle pokazala, da je sposobna razlikovati med dobrim in zlim, da je sposobna razlikovati, kaj je prav in kaj je narobe, skratka, da smo ohranili določene moralne gabarite in da zdrs v nek poljuben liberalizem vendarle ni absoluten. Ne? In ena izmed nevarnosti, ki, na katero opozarja Pučnik, je tudi problem ideologij, zlasti razbrzdanega liberalizma, tolmačenega kot moralne filozofije, ko je pa vendarle liberalno izrazito politična filozofija, ki se ukvarja s tem, kaj lahko kot državljani storimo drugemu. Zato bomo na tokratnih Pučnikovih dnevih v sklopu tretje razprave namenili tudi dolžno pozornost problemu slovenskega političnega prostora, problemu ekonomskih političnih ideologij, žalostnega dejstva, da je tudi politični prostor v ideološkem smislu po 20 letih bodi si izrojen, bodi si neartikuliran, da imamo odsotnost pojava tako klasične desnice kot klasične levice, da tako tranzicijska levica kot tranzicijska desnica ne razumeta političnega v smislu boja idej, ampak zgolj kot boj interesov in da je edina razlika med slovensko levico in desnico pravzaprav v dveh vprašanjih. V vprašanju odnosa do narodno-osvobodilne borbe in pa odnosa do vloge rimskokatoliške cerkve. Drugače lahko govorimo o pojavnosti zgolj socializmov različnih barv. In to je eden izmed, po mojem, zelo relevantnih družbenih vprašanj, zakaj se recimo v polju tranzicijske desnice ni uspela oblikovati relevantna skupina, ki bi zastopala izrazito, recimo, bodi si republikanska stališča, bodi si konservativno-liberalna
ampak imamo, kot rečeno, vsaj v sferi ekonomskih ideologij pojavnosti zgolj socializmov različnih barv. In sklenili bomo jutri naše razprave na šestih Pučnikovih dnevih z vprašanjem odnosa države do kulture in odnosa državljanov do Slovenije kot domovine. Jože Pučnik je državo vendarle pojmoval širše, ne samo kot skupnosti državljanov, ampak je seveda postuliral slovensko državo tudi kot neko skupnost slovenstva, se pravi, da je slovenska država tudi domovina. Danes v tej fragmentirani dobi individualizma pogosto pozabljamo na skupne označevalce, se pravi na dejstvo, da je vendarle slovenska država ne samo skupnost državljanov, ampak je tudi domovina, da je uresničitev dolgoletnih sanj Slovencev in je tu vprašanje, kako potem združiti na eni strani videnje liberalno-demokratskega ustroja države z tem, da je vendarle tudi država hkrati domovina. To so po mojem teme, ki zaznamujejo sodobnost in upam, da bomo udeleženci teh dvodnevnih Pučnikovih dnevih uspeli najti odgovore na ta vprašanja. Sedaj pa dovolite, da povabim najprej gospoda predsednika državnega zbora, da spregovori nekaj besed o svojem videnju, kakšno državo Slovenci potrebujemo.